Tako borovnice so prispele, mislim, da je zdaj res praznik zaživel. Hvala Pihalnemu orkestru Vrhnika za spremstvo. Z nami pa je danes tudi televizija Močvirnik, ki dogajanje spremlja v živo. Dobar dan. V živo se vam javljam z prizorišča največje prireditve Dan borovnic, ki se odvija v Borovnici. Dopoldanski čas je rezerviran za prodajo raznovrstnih izdelkov. Tako lahko na štantih kupite salame, peciva, obleke vseh velikosti, uhane, spominčke, skratka. Lahko se oblečete od nog do glave, najeste, napijete in pasete firbec do onemoglosti. Seveda boste otroku kupili balon, ki ga sploh ne rabi in mu v prvih 5 minutah odfrli v višave. Prav gotovo pa boste kupili vsaj 3 stvari, katerih ne rabite niti slučajno. Ampak so pač lepe. Pili boste, čeprav niste žejni, poslušali boste glasbo, katere niti v sanjah ne prenesete. Ampak danes je dan borovnic! Ime borovnica nima popolnoma nobene veze s sadežem borovnica. Res pa je, da so na tem področju nasadi ameriških borovnic. Vsako leto je prvo vprašanje, po koliko pa bodo borovnice? Vprašanje je vedno enako. Odgovor pa bom dobila pri gospodu pridelovalcu borovnic, s katerim sem danes zmenjena. Aha, tam ne že čaka, ga že vidim. Dober dan, gospod. Nisem prepričan, da je ravno dober dan. Sem se šele zbudil. Okej, sprašujem vas, ali ste že zelo utrujeni od vsega striženja, obrazovanja, škropljenja in obiranja. Vsi vemo, da je ta čas za vas zelo naporan. Ja, striženje še kar dober prenašam, obrazovanje je pa se, škropljenje je pač nujno, obirajo me pa tudi kar naprej. Sej vas razumem, ampak vseeno vam moram zastaviti vprašanje, po koliko pa bodo letos borovnice? Kaj pa vem, mogoče po 10 €. Opa, to je pa kar malo predrago. Vse razumem, da so čudoviti in zelo zdravila sadež, ampak ne, da bi pretiravali sceno. Pa se nimajo zlatih pš. Ja no, potem pa mogoče po 5 €. A res, po 5 €, dajte no, po 5 € so bile leta 2 pa 3. Ja. Kaj pa bi vi sploh radi od mene? Ja, kaj rada bi vedela, po koliko so letos borovnice, da bom lahko povedala gledalcem. Naredila vam bi reklamo, ker delam za televizijo TV Močvirnik. Ja, potem naj bodo pa po 7 € za kilo. Ampak, poslušajte me, jaz z borovnicam nimam popolnoma nič. In me pravzaprav to sploh ne zanima. Pejte vprašati koga drugega. Jasno. Vprašite Marijo. Katero Marijo? Ja, tista, ko se je pripeljala s povorko. Ona je ta glavna. Jaz tam nimam nič. Kaj vam ni jasno? Ja, torej vi niste pridelovalec borovnic? Zakaj pa imate vejco borovnic tamle v žepu? Jaz sem Srečko. In imam tukaj zmenk na slepo.
prosim, da se takoj spokate od tuki, ker me morate pa živcirate. Joj. Že tako sem zmeden, ker še ne vem, kdo se mi bo prikazal. Ali bo prišla ženska, ali bo prišel moški. Ma, za vaše borovnice pa me prav prekletneč ne briga. Se opravičujem, gospod Srečko, prišlo je do pomote. Aha, povorka je pa že tukaj. Zdaj bom pa poklicala gospo Marijo, da pride na odar. Ona pa že ve, po koliko so borovnice. Glejte jo. Pa cel pekar borovnic ima. Ona ne, ta ni ta prava. Opla, tista je ta prava. Pa še vejco borovnic ima v roki. Ojla, tukaj sem, o moj bog, kako je lepo, pravi borovničev izbor. Torej, Srečko je morda našel svojo srečo. Vi pa ste, gospa pridelovalka borovnica, ne? Poročam namreč za televizijo Močvirnik, pa bi končno rada izvedela, po koliko so letos borovnice. Ja, tako ne, glede na to, da sem slišala, kako sta se Srečko pregovarjala, pa pet, pa sedem, pa deset, pa ne vem kaj. Naša cena letos, glede na to, da je letina kar dost lepo, da po dolgem času imamo normalni pridel, bi človek rekel, bomo pa vzeli eno srednjo ceno, pa naj bojo po osem. Jaz mislim, da bo za vse prav. Hvala lepa, gospa Marija. No, končno zdaj pa le vemo, kakšna je cena borovnic. No, zdaj pa, da boste še videli, kakšne so vam, jih bom pa tukaj pustila, da boste še probali lahko, no. Hvala lepa, gospi Mariji. No, tako, poročanje v živo se počasi zaključuje. Izvedela pa sem, da se bo program odvijal čez cel dan, zvečer pa bo ples in zabava. Za hrano in pijačo je poskrbljeno. Odvoz na praznjenje želodca se po ta novem plača, čeprav se nikakor ne izplača. Pihali pa boste za ston, ampak ne za manj. Zapomnite si, kje ste parkirali avto, najprej pa se prepričajte, če vas morda ni pripeljal kdo drug. Če zamudite vlak, ki pelje v Ljubljano ob 3 zjutraj, še vedno lahko pokličete taksi ali pa mamico. Ne pozabite, da imate v ponedeljek službo. Iz borovnice za TV Močvirnik sem poročala, seveda, Breda. Hvala lepa.